Marcelinovo telo je takšno zaradi suše. Močno je podhranjen. Brez zdravljenja bi lahko umrl. 1,2 milijona otrok v vzhodni in južni Afriki je prizadetih zaradi pomankanja hrane in vode. Vaših 5 evrov bo pomagalo podhranjenemu otroku. Pošljite SMS s ključno besedo Otroci 5 na 1919 in pomagajte otrokom, kot je Marcelino.